Art Go City je razstava, ki predstavlja predvsem socialno kritične in družbeno angažirane umetnike, katerih dela sprožajo močan odziv in vodijo v dodaten razmislek. Letos se je odvom dela v Berlinu živečega Costantina Ciervo. Umetnikovo draženje izzove razmislek o relativnosti prejetih informacij. Ideja projekta je, da umetnost, art goes city, da umetnost gre med ljudem. Torej, da ne morejo ljudi hoditi v galerije gledati in se zanimati za umetnost, ampak da umetnost pride med ljudi. In informacija posebej zdaj, mislim, tudi če smo ni vedeli, ker bomo imeli predčasne volitve, pravzaprav imamo in zdaj smo odprli 14. november in do 14. december bo razstava na pogled. Gre za informacije, mislim, zdaj, ker imamo en cel kup informacije, ki mi moramo zdaj oceniti in izbrati, kaka je najlepša in najoptimistična in pozitivna resnica. Costantino Ciervo, letošnji umetnik, raziskuje vprašanje okrog informacija. Mislim, so ljudi, ki pišejo za naše informacije, mi dojemamo informacije, mislimo, da so resne, komu koristi, kaka informacija. To je še kar en širok tema. No? In se lahko dam en primer od pravzaprav eksakt ta deli, ki imamo zdaj razstavljeni. Afganistan. Mi mislimo, da gremo tam, mislim, to je resnica, ki mi spoštujemo, da gremo tam in prepeljamo svoboda ljudem v Afganistanu. Po ena raziskava, ki je bil narejen, pa Afgani, 95% od Afgani nas ne vidijo kot osvobodite, ampak vidijo kot okupatori. Torej, tu se kaže, ki je odvisno od kaka perspektiva gledaš en dejstvo. Znotraj druge izdaje razstave Art Go City, ki želi ljudem približati umetniške refleksije aktualnih vprašanj, dela umetnika Costantina Ciervo vabijo prebivalce in obiskovalce mestnega jedra Slovengradca k razmisleku o različnih obrazih resnice in posebej o medijski obravnavi resnice. Njegova dela na papirju nam predstavljajo posledice kot resničnih sprejetih informacij ter njihov vpliv na družbo. Indirektno nas razstava vabi tudi k razmisleku o količini in interpretaciji resnic, ki jih sprejemamo v času predčasnih parlamentarnih volitev. Da se vrnemo zdaj za volitve, ki sem začel, mislim, isto je tukrat. Mislim, nekdo povejo nekaj in zdaj mi moramo oceniti, se to je resno, ampak ni resno. In se zavedati, ker vse tiste resnice so relativne, me zdi še kar en korak proti en boljšo zavest, kje se gibamo, kak se več živimo in mogoče se odločimo bolj zavestno. Društvo RAUM v sodelovanju z nekaterimi podjetniki, delujočimi na glavnem trgu v Slovengradcu, ponovno ponuja drugačno razstavo s pripadajočim brezplačnim časopisnim katalogom, ki vsebuje umetnikove originalne tekste ter prevode izbranih originalnih tem, ki jih je Costantino uporabil kot izhodišče svojega ustvarjanja. Menim, da je dober koncept, umetnost približa širši populaciji, torej dobesedno umetnost gre med ljudi. Sicer pa bi si, če lahko še to povem, kot ljubiteljica vsega lepega, recimo temu tako želela, da je podobnih projektov več. Menim, da lahko Slovengradec dvignemo na višji nivo, kar se tiče humanitarnega, kulturnega in družbenega nivoja, sploh v navezavi recimo z nazivom Slovengradec mesto miru. Umetnikovo draženje izzove razmislek o relativnosti prejetih informacij, obenem pa se ne odpove optimističnemu pogledu na najnovejše tehnologije, ki vsekakor omogočajo preverjanje prejetih informacij ter posledično izgradnjo njegove lastne resnice. Lani je skupina